Prostrane širjave gorskega sveta pred nepozornimi ali brezbrižnimi človeškimi očmi skrivajo marsikatero skrivnost. Med strmimi stenami, vlažnih kaminih in razpokah, v zasneženih grapah in na zaledenelih slapovih se nam ob natančnem pogledu neizprosno skalovje prikaže poseben primer človeške vrste. Alpinist, osvajalec nekoristnega sveta, ki se s skrajnim naporom, silno voljo in samozatajevanjem korak za korakom nad strašnimi in obupnimi prepadi bori za svoje življenje. Toda glavni junak naše zgodbe ni navaden, temveč rašiški alpinist. Ajde, prostor! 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 Rašičan je zanimiv in poseben predstavnik iz rodu alpinistov. Z ostalimi vrstami deli ljubezen do gora, potikanja po brezpotjih in premagovanje strmin v iskanju globin samega sebe. A vse to počne brez tekmovalne nabitosti in egocentričnega primerjanja v zahtevnosti ali veličastnosti podvigov. S pozitivno naravnanostjo in značilnim nasmehom na obrazu se podaja v kamnito puščobo ter okoli sebe širi dobro voljo in spoštljiv odnos do narave. Praš povedal. S te dolomite ena velika podrtina. Na poti do svojega cilja ga ne ustavijo niti temni in negostoljubni prehodi in prav v vsakem trenutku iztisne iz sebe vse, kar je potrebno, da se prebije skozi trenutne težave. Se ti veš, da si ful manjši od naju. To ja, vidiš, se gledaj, si že čest. Požvižga se na modne standarde in mnenja okolice, ter ustraja pri preprostosti in prvinskemu udejstvovanju v alpinizmu. To je Miša. Koga vidiš? A so pripravniki? Tih kar napizdi. Leto se preveša v zimo. Zasnežene poti, igra sivo-belih odtenkov, ledene formacije in tišina osamelih prostranstev rašiškega alpinista še dodatno vabijo v gore. Rašičan z močno voljo in trdoživostjo kljubuje težkim zimskim razmeram. Dišem že kojt. Škotiš. S priučeno iznajdljivostjo rešuje težave na poti, da varno doseže svoj cilj in se pri tem ne ozira na tehnične pomankljivosti. V množici snežnih radosti vsak najde svoj prostor pod soncem, kjer se lahko predaja užitkom. Vrhovi, grape, slapovi in zasnežena pobočja so tako polna predstavnikov rašiške vrste, ki s svojim glasnim in očitnim komentiranjem razmer označujejo ozemlje. Rašičan sotrpini burno načrtuje in razglablja potek smeri ali pozornost posveča agregatnemu stanju okoliških medijev. Navideznemu godarnjanju navkljub niza vzpon za vzponom in v svojo zbirko dodaja velike osebne zgodbe, v katerih vsak posega proti svojim mejam in jih korak za korakom pomika navzgor. Vse to v humornem in sproščenem stilu, ki je značilen za pripadnike njegove vrste. Is that complete? Ukrainian complete. It's rare in Slovenia. I see. Very static. Like complete. You can
You can clip it in if you are a pussy. Po uspešno opravljeni plezalni turi rašiški alpinist mrzlično začne s pripravo za nadomeščanje porabljenih kalorij. Pri tem ne pozna izgovorov in uporabi vso znanje in iznajdljivost, da si pripravi prvovrsten in okusen obrok, ne glede na razmere, lokacijo in dostopne pripomočke. Prehrana rašiškega alpinista je raznovrstna in bogata. Zaradi zahtevne okolice, v kateri preživlja čas, je rašičan po naravi vsejed in se ne brani ničesar, kar mu lahko povrne moči za nove dogodivščine. Tuna, kava, samo tuna jedna. Pa gram če dalje. Tako, no? V navadi je, da hrano pripravlja večja skupina rašičanov in se skupaj mirno prehranjuje. Lepo redko se mora za svoj kos pogače, kateri od osebkov braniti pred napadalci zasede. Zadovoljen z dnevom in dobro nahranjen si rašiški alpinist poišče ali uredi zavetišče za čez noč. V večini primerov gre za prijetne izkušnje v srčju narave, svežem zraku in daleč stran od brnečih prometnic, hupajočih vlakov in glasnih sosedov. A tudi v bolj negostoljubnih razmerah se rašičan znajde in s pomočjo sotrpinov premaga mrzle noči. Jaz pa ne maram tudi spati. Res pa ne? Ne, pač ne, ne tako, tako, da imam en zaviti, ne pa odzor. Joj, Marko? Joj, ne se zdi kar fajn. V toku evolucije je rašiški alpinist razvil sposobnost upravljanja z različnimi orodji. Kadar jih ne uporablja za preoblikovanje ledu in snega v zimskem času, večina osebkov svoja orodja le z melanholijo opazuje viseti na domači steni ali ležati v omari. Tisti pravi mojstri pa z njim dokazujejo svojo moč in spretnost v ritualnih bojih za najboljša mesta med somišljeniki. Ja, čak, Marko, teče. Dej, naštejmo, kdo vsega pozdravlja. Ja, no, ona leti, da, te po vrsti vsega, te mi teži ostavo, da. Ti ne zdaj. Rašiški alpinist je socialno bitje. Druženje, ples, zabava in igra so del vsakdana, ki združuje posameznike v povezano skupnost. Ob večerih rašičane lahko pogosto opazimo zbrane v bognju, kjer proslavljajo svoje dogodivščine in jih v stilu velikih pripovedk delijo z drugimi ali pa se brez zavor prepustijo nočnemu rajanju. A tudi čez dan rašičanu ni dolg čas. Na avanturah nikoli ne zmanjka dobre družbe in nasmejanih obrazov, ki dajejo alpinističnemu dejstvovanju še poseben čar. Kaj lepšega si predstavnik rašiške vrste lahko želi kot vzajemen poizkus premagovanja naravnih sil z bližnjo osebo. Skupni trenutki preživeti v naravi, kjer se na nek prvinski način vklopi ohranitveni nagon, so pogosto nabiti s čustvi. V stenah se gradijo globoka prijateljstva, ki presežejo vsakdanjo površinskost in tkejo niti, ki se povezuje tudi izven alpinizma v drugih aspektih življenja. Med predstavniki vrste praviloma ni napetosti. Dobro se počutijo tudi v najbolj kočljivih in intimnih situacijah. Čeprav silom razmer ali za voljo popestritve trenutkov, včasih pokažejo več kot je v navadi ali pa s hudomušnimi izjavami požgečkajo domišljijo svojih vrstnikov. Ne moreš ti tok raztegnet roke, kukor lahko ona raztegne noge. Zagotavljanje prihodnosti rašiške alpinistične vrste zaenkrat ni ogroženo. Najmlajši člani se pridružujejo kot po tekočem traku, ko zgoji rašiških alpinistov pa praviloma prispevajo vsi osebki. Vedno znova se kandidati za pridružitev rašiški vrsti posvetijo seriji iniciacijskih in izobraževalnih dogodkov, ki trajajo celo leto. Od tam poleg znanja, poznanstv in dojemanja društvene hierarhije odnesejo ogromno izkušenj. Spominov in lepih trenutkov, ki se ponavadi še dolgo v prihodnost obujajo ob skupnih druženjih. Prej ali slej najdejo svojo pot v alpinizmu in če so rašiške vrednote dosegle srž njihovih biti, jih ponesejo naprej. Novo generacijo predstavnikov vrste rašiških alpinistov.